mieli praktycznie sezon w swoich latach na końcu, a tyle czuł ten metki uczyła wasze głosy. Ja, dejansko tak smo se odlučili da jedan napad probamo sikati, druga ga napast. Zadnji napad smo se počeli učiniti da branimo, dobili smo to zadnji sekurat. Smo imeli time out, žao nisam nije reagirala, ampak škoda za, za ta poraz, mi smo zelo blizu, a kraj bili zajedno daleč. Tako da mislim da smo preveč napak naredili, če samo tekmo, to će lako malo več. Je pa ta igra pokazala, da ste povsem enakovredni tudi boljšim ekipam v Ligi Telema, ne samo tistim, na katerih je veliko slabše. Ja, jaz verjamem, da smo čez ligo dvigovali, fantje 3-4 so igrali prvo ligo, ostali nima tih izkušenj. Morajo prebroditi ta let, da verjamem same sebe, samo zavest. Čakava se daje najprej pokazano srečanje po Piradenske, na to pa 10 dni priprav na srečanje v Škofji Loki, zelo zelo pomembno se postovanje po Mercatorju. Ja, dejansko moramo se tigniti, tekmo v Radenski, vseeno to težek, a nas ne glede na zahodni.